Ja, kot ste videli, sem se najprej sezul. Če ste gledali film Zelena lepotica, ki je prepovedan, da ne bi vedeli preveč skrivnosti, kako svet funkcionira. Nazaj k zemlji pomeni, da moramo biti bosi. To pa je pravo. Vse je zabetoniran, vse je zasfaltiran. A vidite, kakšen drevo, kaj za pojest? Jagode, maline, robide, a vidite kaj? Asfalt, beton, okrasna drevesa. To pa ni raj. Raj je pa sadovnjak. Raj je pa sadovnjak, da imate hišo skrito v sadovnjaku. In jaz sem začel to delati pred 7 leti, po Anastasiji. Rodovne posesti. Vse se že veliko o tem govori. Sam ni potrebe po zdravi hrani, ker mislijo, da je v trgovini zdrava, pa ni zdrava. Pricam na 300 krat. Zato, ker je embalaža zastropljena. In zdrav duh v zdravem telesu ne more biti s trgovinsko hrano. Kako pridete v 7 letih do penzije, bo tale zgodba zdaj. Do penzije. Do samooskrbe. Za zdravo hrano, za zelišči, za čaji, da imate zdravnika doma na visoki gradnici, da imate čaje doma med skalami, da imate sadje vas, kaj ga mislite v trgovini kupati doma na svoji posesti. Na dosegu 20 korakov, 50. Da ste bosi, tako kot otroci. In če ste vi otroci, nazaj postanete. Če ste Božji otroci, zemljo je Bog naredil. Zavedajte se, da zemljo je Bog naredil, ne veliki Bog. Bravo! Zemljo je Bog naredil in Bog je pravičen in otrokom bo dal nazaj zemljo, ki so jo ukradli Bogu. Prvi stavek v Svetem pismu govori, Bog je prvi dan naredil nebo in zemljo. On je lastnik. In krotkim bo podeljena, da bomo lahko sadili. Pred 4 leti sem začel oglaševati, kako bomo vsak posadili 300 dreves. Se pravi, 600 milijonov jih rabimo, da smo v penziji. Da je Slovenija postane sadovnjak. Zdrave hrane, blagoslovljene hrane. No, ni bilo posluha za to. Sem začel sam delati. Imam rodovno posest. Dal se mi je ime Slove Raj. Slove Raj. Raj doma. In tam imam posajeno. Maline, robide, ameriške borovnice, ruske borovnice, josto, ribe, srdeč, črn, kosmuljo, breskve, grozdje, kivi, kaki, jablane, hruške, češnje, slive, kutino, murvo, kostan, oreh, meliso, meto, kamilce, pelin, žajbelj. Bravo! Petršilj, drobnjak, čebulo stoletno, timijan, rožmarin. Ko bomo posadili sadovnjak, po 7 letih ali 10 največ, ne boste šli v supermarket, ampak se boste sprohodili bosi, porosi, od jablane do hruške, od maline do slive, do kutine, do drobnjaka, do kamilic, povsod, kjer boste hodili, bo hrana. Načrt za lenuhe je pa tak, eno rastlino na dan. Posadite. Ne pretiravati, ne dve, dajte eno, posvete se rastlini. Jaz sem danes prinesel višek, tole je meta, poprava meta, ki se je razrasla kot plevel. Tukaj se razrašča asfalt kot plevel. In tole bom dal Ladislavu v zahvalo. To je poprava meta in jo bom imel doživljenjsko, ker je trajnica. In dajte se biti trajne zadeve. S
sadite peške, ne kupujte cepljenih dreves, najbolj odporne so drevesa iz pešk in ne rabite jih obrezovati. Podajte po dve sadiki, ker vsako drugo leto potem naredi. Eno leto počiva, drugo leto naredi. In če začne to otrok delati pri 7 letih, mu reče oče, Janez, ti pa ne boš šel v šolo zdaj le septembra. Ti boš šel pa za rajskega vrtnarja. V 14 boš imel pa penzijo, boj se pa ženeš pa veselica. Ja, oče, kako bom pa to posadil, nimam denarja. Ja, rekel sine, kaj pa ješ dala? Prav jabolko. No, pa poglej, kaj je na sredini. Odpri, a vidiš, da je peška, a to je peška, kaj pa pride, pride z tega ven? To boš lepo dal v usta, pa sino, da bo to seme dobilo vse tvoje informacije, kaj je s tabo narobe, si zdrav, si bolan. In to seme boš po 7 minutah dal v zemljico in blagoslovil in ta peška bo zrasla v mogočno drevo in ta ti bo hrana in zdravilo. In to 7-leten otrok zastop in to naredi. In naslednji dan reče, kaj bom pa danes sadil? Ja, kaj bi pa rad jedel? Ja, češnje imam rad. No, poglej, kaj je na sredini češnje. Ja, peške, kam si jih dajal do zdaj? Ja, na kompost. No, zdaj boš pa eno posadil. Prej da je usta, za 7 minut jo blagoslovi in da je v zemljo. Evo. Imaš še eno drevo. In tako naprej do 300, če pridete do 300 rastlin. Prašite se, koliko hrane pojeste. Različne. Naredite si spisek. Tole jem. Ne, to ne bom šel zdaj v trgovino kupati. To bom jaz doma imel. Vse to si posadite. Iz pešk, če nimate denarja. Ali pa pejte okrog po vas, pa eni ven mečejo, alo, dobim tole, prosim, hvala, Bog te blagoslovu. Adam pa je vam sta imela 500 evrov manj, kaj jaz. Jaz imam 500, une do nista imela nič. Pa sta bila v raju. Pa ne rabimo denarja za raj. Ko imate pa svoj sadovnjak, pa svoja semena. Imate pa svojo valuto. In lahko menjate. Naredite si svojo valuto. Za semeni, za lešniki, za breskvami. Vsega mora biti v obilju. Ne, da bo človek hodil v službo, da si bo zastrupljeno hrano kupil, da bo doma bolan ležal. Otroc, 7-letni ste, vsi ste 7-letni. Začnite za eno peško. Pa to že danes. 300 dni. Visečo mrežo, hvala Bogu, hvala zemlji, hvala nebu, da smo prišli nazaj v raj. Mi bomo raj posadili nazaj. Ne vlada. Mi, vsak svojega. To je ideja, ki jo ne morajo biti, ker to ni politično. Raj je na zemlji, ampak ne v mestih, tle ga uničujejo, na vaseh je. Raja ne damo. Posadimo raj doma iz pešk do sadja. Bog blagoslovi Slovenijo za raj na zemlji. Bog blagoslovi, da boste vsi sprejeli svetega duha, kot sem ga jaz, da boste videli pravo pot. Res je, da je prava beseda za tisto, kar je res. Res ni. Ni res, res ni. Ca je samo končnica. Še to besedo so nam zakodirali. Res je, da. Upam, da začnete danes saditi. Poglejte, pol pa naprej, kam bom šel? Na morje bi šel. Pa jaz sem cel let na dopustu. Bi šel na morje, nima denarja. Imam prijatelja dol. In grem k njemu. Breskve neseš pa zastoj. Hrano imam dol, ne rabim sabo nositi. On je isto posadil, kaj jaz. Vsi imamo vse. Samo, kar rabite, pobratati se z enim iz morja, enim iz hriba, enim iz prek morja in reči, poslušaj, brat, jaz bi šel pa malo krok, a mi imaš da prespati, pa bom še kaj pri tebi delal.
In je druženje, in je zaston, ne rabite denarja. Ne rabite denarja, ne bit vas strah. Zemlja je zaston. Narija iz teh dreves, ki nam jih žagajo. Nar ni nič vreden. Vredna je vaša energija iz src. Tiska se s rokam naredili. Mafija, za denar se nas prodali. Nar bo šel. Nar pa nič. Vi imate pa svojo valuto. Kar boste v zemljo dali, to boste imeli. Zemljo nam bo podeljena, ko se bojo pametnjakoviči. Spomnili, da so Bogu zemljo ukradili. Se v prvem stavku piše. Bog je naredil nebo in zemljo. Tisti, ki verjamejo v Boga. Oni vejo, da se je ukradili Bogu. Vsi ste državljani. V 72. členu ustave piše, da je država skrbi za zdrave življenjske pogoje. Sem tudi zakon o rodovnih posesih napisal, ampak vse itak ne bo sprejet. Vsak da ima pravico do osebnega dostojanstva in varnosti, 34. člen ustave. Vsak da ima v skladu z zakonom pravico do zdravega življenjskega okolja, 72. člen ustave. Bravo. Ja kako? Se so vse zakone kršili? Policisti. Bravo. Mi delamo raj. Tudi vi začnite se biti. Ne boste delali 40 let. 7 let, raj veselica. 78. člen. Država ustvarja možnosti, da si državljan lahko pridobi primerno stanovanje. Bravo! Delovna mesta. Ja se ste zemljo ukradili. Delovno mesto je pol hektara zemlje, rajski vrtnar, samo oskrba, raj doma, veselica. Ne, kaj so naredili? Zemljo pobrali, zdaj imamo pa službe za vas. No, zdaj teh služb ni več, zdaj gremo nazaj k zemlji. Nazaj po svoje, po zemljo, ki je naša, ker smo Božji otroci. Konec! Bog vas blagoslovil. Hvala, ker boste začeli saditi raj. To bo zgled za celo Slovenijo.